Mislim, da je slovenska politika pozabila na kmete, ker je samo glavni dobiček pobere trgovina. Brali smo se pa predvsem, ker je problematika v kmetijstvu narasla do te mere, da stroški proizvodnje ne pokrivajo več proizvodnih stroškov. Borimo se pa predvsem za našega potrošnika, ker če bo slovenski kmet nehal proizvajati kvalitetno slovensko hrano, kot vemo, ta slovenska hrana je izredno kvalitetna, od ekološke, integrirane in te hrane, ki potuje na izredno kratkih razdaljah, je za našega potrošnika neprecenljive vrednosti. In če ne bomo na krožnikih imeli slovenske hrane, ostanejo samo še nam te špari pa špini, kjer pa prodajajo evropske tržne viške. Te tržne viške pa prihajajo iz sfer, to se pravi na pol pokvarjene hrane in tu se naš potrošnik najbrž še ne zaveda. Tako da v tem smislu mi zastopamo tle ne samo interese svoje, oziroma interese kmetijstva, ampak predvsem interese našega potrošnika. Samo drug z drugim bomo lahko preživeli. Dobrodošli v Ljubljani, vsi, ki ste se danes zbrali za to, da se javno izpostavi seveda tudi mnenje za pošteno in pravično plačilo slovenskim kmetom in seveda problematiko, ki je tako ali drugače okrog tega izpostavljena. Kmetije, ki so v investicijah, ki se širijo, ki so perspektivne, pri teh cenah ne morejo zdržati. In mi smo dolžni, da opozorimo slovensko javnost, da opozorimo oblast, da opozorimo vse, da se na tem delu tako več naprej ne da. Brez kmetijstva ni prihodnosti. Zavedanje družbe, da je lastna prehranska varnost strateškega pomena, je ključnega pomena za ohranjanje kmetijstva ter lokalno kakovostno pridelane hrane. Zavedati se moramo, da je kmetijstvo veliko več, kot kažejo makroekonomski kazalci za kmetijstvo, katere predstavljajo zaposleni na statističnem uradu. Njihovi uradniki pa kmetijstvo od blizu še videli niso. Imamo tako zakomplicirane zakone, pravila, da jih še sami uradniki različno tolmačijo. Stroški na kmetijah se kljub padanju cen zvišujejo, povečujejo. Večji prispevki za zdravstvo, večji prispevki za pokojninsko blagajno, stroški vzdrževanja kmetije pa se večajo.